Lepo pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Blizu nas za vas na Črnolici TV. V tej novi oddaji bomo skupaj odkrivali čudovite kotičke v Črnolici in njeni okolici. Tudi tiste, ki jih sploh še ne poznate. Mogoče ste že ugotovili, da smo v Gandežu, kot mu pravijo domačini. Je le nekaj korakov stran od naselja Črnolice. V Gandežu je tudi vijugasta cesta, ki vodi do Grobelnega. Pa tudi nekaj njiv, pomembnih za kmetijstvo. Opazimo tudi več neasfaltiranih poti, ki so namenjene rekreaciji, predvsem pa vožnji kmetijskih vozil. Za prijetnejši sprehod pa poskrbi reka Voglajna. Vabim vas, da si ogledate Gandež. In tako smo prišli do konca oddaje. Upam, da ste uživali v naši prvi oddaji Blizu nas za vas. Z veseljem se bomo potrudili in vam zagotovili še več takih oddaj, da boste videli, kako lepa je okolica Črnolice. Sedaj pa se poslavljam iz Gandeža. Vabim vas, da si ga ogledate tudi sami. Nasvidenje.